Prepričan sem, da je naša država namenjena vsem svojim državljanom, ne pa neskončnemu bogatenju nekaterih na račun večine ostalih. Tako kot je, enostavno ne gre več naprej in zato smo prišli v čas velikih sprememb. Do teh sprememb pa mora priti po demokratični in strpni poti. Prva stvar, ki jo potrebujemo, je mir. Mir pa je možen samo, če so državljani zadovoljni s svojim položajem v družbi in če bo končno naš kulturni dialog postal kulturen. Združena levica mora priti v parlament zato, da tam vzpostavi dialog o pravičnejši družbi in družbeni ureditvi, kot je ta, v kateri živimo danes.